Spoštovani predsednik vlade, dr. Miro Cerar, spoštovani minister za gospodarski razvoj in tehnologijo, gospod Zdravko Počivalšek, spoštovana direktorja Term Barjan Vasle in Vasja Čretnik, spoštovani kolegi župani, župan najlepšega mesta Zoran Janković, Marko Dijaci, Branko Kidrič, Milena Krajnc, Martin Mikolič, Željko Kodrnja, sosednje Hrvaške, gospod Leskušek in pa seveda moja kolegica županja iz pobratene občine Divača in županja Hrpel Kozina. Spoštovani direktori, spoštovane občanke in občani, spoštovane gospe in gospodje, veliko čast mi je, da vas lahko pozdravim v imenu občine Podčetrtek na slavnostni seji občine Podčetrtek in obeležitvi 50. obletnice Term Olimia. Sicer turizem v Podčetrtku ni star samo 50 let. Kot veste, je pri nas pred 111 leti bilo ustanovljeno turistično lepševalno društvo, ki je že tako zgodaj skrbelo za olepšanje naših krajev. Pa vendar, v 60-ih letih, ko so se zbrali pravi ljudje, spet pod okriljem turističnega društva, to moram poudariti, so ustvarili res produkt, ki ga ni para na tem koncu naše Slovenije. Delali so dobro že v začetku, seveda pa se je to delo nadaljevalo s prihodom direktorjev, ki sem jim vsem hvaležen, vse, ki tukaj vidim, pravzaprav vsemi sem bil vpet nekako tudi v življenje skupaj in vsi so odlično delali. Seveda pa potem tista leta, ko sem bil že predsednik rajonske skupnosti in pa postal župan, sva pač posebna prijatelja, čeprav smo naprej in košarkarska in tudi drugačna, postala z Zdravkom Počivalškom. In ta leta sva res, moram reči, izredno dobro sodelovala in tudi plod tega sodelovanja je marsikatera zadeva, ki je nastala v Podčetrtku. Leta 2003, ko sem sodeloval v eni televizijski oddaji, mi je en od sosednjih direktorjev povedal, čez teden dni pridemo in vas bomo kupili. In takrat sem popolnoma spremenil odnos tudi do Term in spremenil odnos tudi do kraja Podčetrtka. In začelo se je to, kar velikokrat poudarjamo, da smo v kraju začeli brcati na isti gol. Jaz vem, da smo znali združiti v teh letih vse segmente, ne samo Terme Olimia, ne samo lokalne skupnosti, ampak vse destinacije, vso gospodarstvo in smo dobesedno znali brcati na isti gol. Niso nastale samo kolesarske steze, samo objekti, športna dvorana, urejena komunalna infrastruktura, športna infrastruktura, turistična infrastruktura, niso nastala samo nova podjetja, ampak postali smo in začeli in postajamo izredno dobri prijatelji, ki tudi dobro sodelujemo. Občina Podčetrtek je tudi v zadnjem letu, ko smo skupaj z občinskim svetom, ki ga tudi ni para v Sloveniji, kajti tudi tam vrcamo na isti gol. Župan v 11 let svojega delovanja sploh ne ve, iz kjere stranke kdo prihaja, kajti pravzaprav vse zadeve spravimo skoraj soglasno skozi. In skupaj z občinskim svetom smo tudi v zadnjem letu pokazali, da znamo delati, kljub temu, da žal še nimamo urejenega razmerja občin za državo okoli sofinanciranja. Naredili smo veliko projektov, veliko cest, kolesarskih stez, kanalizacijskih sistemov, ogromno vložili v šolo, tudi tukaj se lahko pohvalimo. Smo verjetno ena redkih občin, ki izredno veliko vlagamo v nadstandarde v šolstvo, tako da zagotavljamo tudi dodatnega učitelja za telesno kulturo v začetnih razredih, pa potem učitelje za tuje jezike in še marsikaj. In seveda vlagamo tudi v ostala društva in v ostale inštitucije. Brez ljudi ni Slovenije, brez ljudi ni niti občine. In ljudje, ki bodo danes dobili nagrado, so prav gotovo izredno zaslužni za razvoj naše občine. Naj kar par naštejem, čeprav ste potem tudi slišali, predvsem lahko rečem tukaj za magistra Darka Pepevnika, ki je dolgo leta bil ravnatelj Terme Olimia, s katerim sem že rekel, da dobro sodelujemo, srednjo šolo za gostinstvo in turizem, gospodom Vrenkotom, Savincom in pa športnim društvom iz Virštanja. Pravzaprav vsi so pokazali to, da še enkrat ponovim, da brcamo na isti gol. Spoštovani vodstvo Term Olimia, spoštovani zaposleni v Termah Olimia, najprej vam čestitam iskreno in se vam zahvaljujem za dobro delo vseh 50 let in si želim dobrega sodelovanja tudi naprej. Spoštovane občanke in občani, občine Podčetrtek,
Spoštovane gospe in gospodje, vsem čestitam ob občinskem prazniku občine Podčetrtek, posebna pa čestitka pa tudi ob 25-letnici samostojne države. Hvala lepa.